Danes v Pomurskem dnevniku. Veselo ob postavljanju Mlaja. Zmaga Mure za obstanek v ligi. Rekonstrukcija zdravstvenega doma Ljutomer. Nova pravila za označevanje porekla medu. Jutri bo pretežno oblačno z možnostjo padavin. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V teh dneh po celi Sloveniji potekajo priprave na praznik dela, kar dokazuje, da se znamo ljudje še zmerom povezati in delati za skupno dobro. Pa pri nas trg zmage in tradicionalna postavitev Mlaja danes v dopoldanskem času. Letošnja slavnostna govornica je bila podpredsednica Zveze svobodnih sindikatov. Občane pa je pozdravil tudi župan mestne občine Murska Sobota. Postavitev Mlaja je potekala ob zvokih pihalnega orkestra Murska Sobota. Postavljanje Mlaja, kot ga poznamo danes, sega v leto 1919, ko so štirje fantje, ki so se srečno vrnili iz vojne, na predvečer 1. maja v zahvalo Mariji na skrivaj postavili drog z okrašeno brezovo krošnjo. Od takrat so fantje Mlaje postavljali v čast svojim izvoljenkam. Nekoliko bolj s praznikom dela pa je povezano kurjenje kresav. Leta 1886 so se v Chicagu v ZDA pričeli protesti delavcev, katerih nezadovoljstvo je eskaliralo zaradi napornega dela in slabega plačila. 1. maja pa so v protestih po eksploziji bombe in streljanju usahnila prenekatera življenja. Kasneje so na kongresu delavcev v Parizu odločili, da se bodo vsako leto spominjali umrlih delavcev. S tem pa opozarjali tudi na delavske pravice. Slavnostna govornica ob postavitvi letošnjega Mlaja je bila podpredsednica Zveze svobodnih sindikatov Saška Kumer. Vesela sem, da barve Zveze svobodnih sindikatov letos zastopamo v tako lepem okolju, v Murski Soboti, v mestnem parku, na trgu s tako pomenljivim imenom Trg zmage. Tisoče zgodb delavskih usod poznamo in si jih ob tem prazniku pripovedujemo o pogumnih posameznikih, ki so se uprli izkoriščanju kapitala. Največkrat njihova usoda ni bila lepa. Soočili so se s strašnim nasprotnikom. Mnogo jih je izginilo, tudi umrlo. A čeprav je od demonstracij v zgodovini preteklo že kar nekaj časa, pa je treba vedeti, da delavske pravice še danes niso povsod samoumevne. Prepogostokrat slišimo o raznih kršitvah, nepravilnosti, nespoštovanju delovne zakonodaje, kakor tudi v slabih delovnih pogojih. Zato je prav, da se vsako leto v 1. maju dejansko spomnimo na te delovne pravice in tudi na ozaveščanje njih. In dobro je vedno znova družbo ozaveščati o pravicah, ki pripadajo vsakemu. Mestna občina Murska Sobota tako z ciljno naravnanimi projekti, kakor tudi samim delovanjem, strmimo k temu, da ohranjamo delovna mesta in tudi skrbimo za nove naložbe, ki potem omogočajo tudi nova delovna mesta. Kljub vsemu še vedno živi prepričanje, da ljudje znamo, če le hočemo, stopiti skupaj. Niso nas še uspeli natrgati na koščke, na posameznike, katerih edini cilj je samo prigrebsti uspeh, denar, položaj. In dokler še vemo, kaj je skupnost, bomo ostali močni in nam lahko uspe vse. In ravno s povezanostjo se pride do sprememb in želene zmage. Ko smo povezani v skupnost, je možno tudi nepredstavljivo. Vprašanja današnjega dne so namreč zelo pomembna. Kakšno in koliko vredno bo naše delo ob napredku tehnologije? Kakšna bodo delovna mesta ob zelenem prehodu? Kako jasno postaviti mejo med zasebnim in službenim, ki neopazno bledi, ko delamo čedalje več. Odgovor na vse to, zdrava skupnost in solidarnost. V večernih urah sledi še osrednje kresovanje v Črnelovcih, v jutranjem času pa bo občane pozdravila tradicionalna prvomajska budnica, za katero bo tudi tokrat poskrbela bakovska godba. Mura je na včerajšnji tekmi, polni napetosti, na domačem terenu premagala Aluminij.
Z novimi tremi točkami pa je poskrbela za obstanek v prvi ligi. Mura je na včerajšnji tekmi slavila s 3-1. Za domače pa so zadeli Kurtovič, Maroša in Kasalo. Strelec za Aluminij je bil Martič. Mura je dominirala v prvem polčasu, v drugem pa je nasprotnik prihajal zelo visoko. Bili smo podzavestno se preveč povlekli nazaj, veliko tehničnih napak. Aluminij je to znal izkoristiti in bom rekel, ni drugi polčas bila podoba Mure, katero bi si želel tudi sam videti, ampak razumem vse okoliščine, psihološko 120 minut z Rogaško v četrtek, težka tekma, veliko smo si želeli in potem malo se ustrašiš, prije do paca. Mura je zmago sicer izpolnila svoj cilj. Da smo zdaj matematično si zagotovili obstanek in cilj, da poskušamo zbrati čim več točk do konca prvenstva. Včeraj pa je bil izjemno motiviran tudi Kasalo. Seveda sem zadovoljen z tem golom in asistenco. In ja, to spet okoli 16-ke, šut. In ja, šla je not, hvala Bogu. Smo zmagali, obrnili tekmo. In ja, ena težka tekma za nami. Aluminij je tekmo končal z 9 igralci, kajti v sodniškem podaljšku sta si rdeči karton priigrala Martič in Jovanovič. S porazom pa je obstal na zadnjem mestu. Pri Muri s samo igro sicer niso bili najbolj zadovoljni, a konec koncev rezultat je tisti, ki šteje. 3 točke so posvečene navijaču Mure, pa žal preminulemu. In kakorkoli hvala navijačem, da so v tako velikem številu na ponedeljek, konec prvenstva, ura tekme, prišli v Fazanerijo. Do konca prvenstva Muro čakajo še 3 tekme. V nedeljo pa se podaja na gostovanje v Stožice. Zdravstveni dom Ljutomer je z občinami ustanoviteljicami uspel na razpisu Ministrstva za zdravje in si pridobil nepovratna sredstva v višini 1,4 milijona evrov, s katerimi bodo izvedli nadgradnjo in rekonstrukcijo. Celotna vrednost projekta sicer znaša približno 3,5 milijona evrov. Ustanoviteljice zdravstvenega doma Ljutomer so občine Ljutomer, Križevci, Razkrižje in Veržej. Zavod pa naj bi sredstva v višini 1,4 milijona evrov počrpal predvidoma v letih 2024-2025, ko naj bi investicija tudi stekla. In dela potekala bo nadzidava zdravstvenega doma. Uredila se bodo dodatna parkirna mesta ter varna pot do vhoda. V notranjosti pa sprejemnica za paciente in dodatne ambulante splošne medicine. Z dodatnimi deli naj bi bilo pridobljenih okoli 1000 kvadratnih metrov prostorov. Dodatno nadstropje pa bo zgrajeno nad objektoma laboratorija in zdravstvenih dejavnosti. V del novih prostorov naj bi preselili upravo doma in ambulante s področja duševnega zdravja, v drugi del pa specifične dejavnosti. Skupna vrednost projekta je približno 3,5 milijona evrov, ob čemer je bilo sporočeno, da gre za enega največjih investicijskih projektov v zgodovini zdravstvenega doma. Je pa to hkrati tudi eden večjih projektov v občinah nasploh. Preostanek sredstev bodo zagotovile občine ustanoviteljice. Dokument projekta za rekonstrukcijo in nadzidavo zdravstvenega doma je bil sicer podpisan že novembra 2022. Na to je sledila še priprava vloge za prijavo na javni razpis za pridobitev nepovratnih sredstev. Dela se bodo predvidoma pričela leta 2025. Včeraj so bila dokončno potrjena nova pravila za večjo preglednost pri označevanju porekla mešanic medu. Pobudnica revizije direktive o medu v delu, ki se nanaša na označevanje porekla mešanic medu, pa je bila ravno Slovenija. Nova pravila se nanašajo na sestavo, poimenovanje, označevanje in predstavitev nekaterih živil. Po novem mora tako biti na etiketi označena država, v kateri je bil med pridelan. Če ta izvira iz več držav, morajo biti države označene v padajočem vrstnem redu glede na delež, ki ga predstavljajo v končnem izdelku. Vsaka država članica Evropske unije pa bo lahko sprejela tudi izjemo, in sicer, da se pri mešanici medu označile 4 države z največjim deležem. A to le pod pogojem, da bi delež mešanice medu iz teh držav presegal 50% celotne mešanice.
Prenovljena pravila urejajo tudi označevanje sadnih sokov, marmelad, želejev, džemov in kostanjevega pireja. Pri teh bo morala biti na etiketi označena država izvora uporabljenega sadja. Sokovi bodo morali imeti tudi razvidnejše podatke glede količine vsebovanega sladkorja. Pravila bodo objavljena v uradnem listu, v veljavo pa vstopajo 20 dni po objavi. Države Evropske unije jih bodo morale pričeti uporabljati 2 leti po pričetku veljavnosti. Naš studio je obiskala direktorica RIS dvorca Rakičan Tatjana Bozeti. Tokrat poglejmo izsek, celotnemu pogovoru pa lahko prisluhnete ob 18.30, ko je na vrsti oddaja iz našega studija. Zdaj pa recimo, v projektih bomo seveda še ogromno govorili, dosti nas čaka na to tematiko, ste kar pridni, moramo priznati, ampak zdaj recimo, trenutno, ko je čas počitnic, ne, zdaj tukaj imate neke aktivnosti za najmlajše tudi pripravljene, katere konkretno? Ja, dvorec Rakičan v bistvu zelo močno izpostavlja otroke, mlade in mlade družine kot svojo ciljno skupino, ne glede na to, da smo medgeneracijsko, bi lahko rekla, središče, saj glede na to, da je v bližini tudi dom starejših, da je ta pot od Murske Sobote pa do dvorca Rakičan vedno polna aktivnih rekreativcev, med katerimi zasledimo vse generacije. Pa moram povedati, da res vsako leto pripravljamo programe za počitnice, pa ne samo poletne. Zdaj trenutno se začenjajo počitnice s konji za te prvomajske praznike, ki so razprodane in je kar pestro in živahno in se slišijo glasovi po celotnem dvorcu, ne samo na konjeniškem delu. Predvsem pa bi povabila vse starše, da mogoče še danes in jutri pogledajo na naši spletni strani programe, ki jih ponujamo za poletje. Tako smo malo nadgradili grajske počitnice, ki so v preteklosti bile angleške. Letos bomo dali malo več poudarka na sami zgodovini gradu, na raznih iskanjih zaklada, pa predvsem preživljanju časa v naravi. Ob koncu pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta. Današnji dan je bil jasen in sončen. V Krajinskem parku Goričko je bilo opoldne namerjenih 21, Lendavi 20, v Murski Soboti in Radencih pa 19 stopinj Celzija. Jutri bo sprva še nekaj jasnine. Čez dan bo oblačnost naraščala. Popoldne se bodo krajevne plohe začele pojavljati v zahodnih in južnih krajih, zvečer pa tudi drugod. Možne bodo posamezne nevihte. Piha bo veter vzhodnih smeri. Jutranje temperature bodo od 7 do 11, na Primorskem do 14, najviše dnevne od 18 do 23 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od 9 do 10, podnevi okrog 22 stopinj. V četrtek bo pretežno oblačno s pogostimi krajevnimi padavinami, vmes bodo tudi nevihte. Padavine bodo proti večeru oslabele, zapihal bo južni do jugozahodni veter. V petek kaže na spremenljivo vreme s padavinami, ki se bodo popoldne razširile nad večji del Slovenije. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 8 do 11, čez dan od 20 do 23 stopinj Celzija. Toliko za danes, več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost, vesele praznike in lep pozdrav do prihodnjič.